Živijo, dragi ljubitelji zime! Kranjska Gora vas vabi na dogodek Kranjska Gora se predstavi, ki je vsako nedeljo ob 20. za hotela Vrmada Resort Kranjska Gora. Ob nedeljskih druženjih tako lahko izveste vse, kaj vam lahko Kranjska Gora v času vašega obiska ponudi. Predstavile se vam bodo smučarske šole Kranjske Gore in še vse ostale aktivnosti za snežne vragolije, ki jih lahko še počnete v naši sanski Kranjski. Ledeni park Kranjska Gora pa vam bo tudi predstavil izdelovanje svojih čudovitih ledenih skulptur. In ja, poskrbljeno je tudi za otroško animacijo. Tako da pridite, ker več kot nas bo, tudi več dobre volje bo. Vsako nedeljo nas najdete na smučišču Mala Mojca ob 20. razen v primeru slabega vremena. Se vidimo! Čau!